prezrli odgovor na vprašanje, kako v predstavniški demokraciji spodsekati splošno razbojniško bratstvo kapitalistov, ki smešijo tako imenovani demokratični postopek. Tako je zarežen. Malce hudomušno. Dobro. Bom vendarle začel malo širše. Knjiga je pač scenarij, eden od scenarijev, kako se bodo razmere v naši družbi še naprej zaostrovale. Napisana je na podlagi pač mojega preučevanja 60-ih in 70-ih let prejšnjega stoletja, ko je del tega obdobja nedvomno zaznamoval tako imenovani rdeči teror. Torej govorimo o skupinah, kot so frakcija Rdeče armade, Rdeče brigade in tako naprej. V tej knjigi, ki je seveda fikcija in je roman in je postavljena v današnji čas, namreč samo opažam, da prihaja do nekih, ponavljajo se vzroki za vzpon tega rdečega terorja, torej vidim neke vzporednice s tistim obdobjem in danes. Ne. Danes konkretno seveda pač vse večja družbena neenakost, ki ustvarja volne družbe, kot jih je poimenoval britanski sociolog Richard Wilkinson. In seveda ta družbena neenakost nedvomno in neizbežno vodi v zaostrovanje razmer, torej v neke konflikte. Ti konflikti so nam že zelo očitni. Vidimo številne demonstracije na celi te stari celini, ampak te demonstracije množične in velikokrat zelo nasilne, primer je Grčija, v končni fazi niti kaj dosti ne spremenijo, pravzaprav nič. Knjiga govori o šestih mladih ljudeh, ki živijo v eni od zahodnoevropskih prestolnic in teh šest ljudi, gre za intelektualce, ampak za ljudi brez perspektive, brez prihodnosti, zaničujejo to družbo z isto mero, kot jih ona prezira. In na neki točki se odločijo, da enostavno te množične demonstracije ne spremenijo nič, kot sem sam rekel, da ta sindikalni boj kot tak je postaja vedno bolj arhaizem in je sam sebi velikokrat namen in tako naprej in tako naprej. Na neki točki se odločijo zavestno, da je pač edini način, ki ga oni vidijo za obračun s pokvarjenimi elitami, torej zgornjim enim odstotkom, če želite, in pa seveda s političnimi lakaji, pravzaprav urbana gverila. In na tej točki začnejo stvari se seveda zaostrovati. Knjiga ne govori samo skozi njihov vidik, torej da bi se poistovetila samo s temi le nekimi junaki. Poskušal sem jo napisati kar se da objektivno. In zato v samo knjigo, v samo zgodbo vključil tudi recimo, kako bi različne vidike, scenarije, poglede, kako bi to pravzaprav zaznamovalo družbo. Tako da notri je zapisan tudi medijski vidik, torej kako mediji vidijo te stvari, te konflikte in tako naprej. Policijski vidik, vidik politiko in tako dalje. Ilustrirajva nevidno nasilje trga, vsaj nekaterim še danes nevidno. Različnost je sovražnica rentabilnosti, enoličnost ukazuje, serijska proizvodnja, proizvodnja velikanskih razsežnosti vse povsod usiljuje obvezne potrošniške smernice. Poznaš kot demiurg, deus ex machina, kot avtor romana tedaj, formulo upora zoper diktaturo nujnega izenačevanja, razmnoževanja vzorčne potrošnike. Zakaj zastavim to vprašanje? Roman poudarjeno draži tudi tovrsten premislek, še posebej na dobrih začetnih stotih stranih. Vendarle živimo v scenariji kapitalističnega fundamentalizma, kaj ne? Da, v katerem živimo v družbi, v kateri pač imamo primer, da si lastnina, pravzaprav lasti ljudi, to je ta paradoks. Nam je to, kar nam je največ, kar nam je najbolj dovoljeno, je to, da smo potrošniki. K temu nas pozivajo. Bodimo potrošniki, trošite in bodite veseli in tako naprej. In preko te potrošnje, s katero naj bi se mi poistovetili, ki je žaljiva tudi pravzaprav do nas. Ne, kupite ta šampon in vse punce vas bodo imele rade, ali pa pivo in vse punce vas bodo imele rade. Skratka, gre za popolno poniževanje in hkrati tudi zavajanje in izkoriščanje potrošnikov, ker najprej knjiga obračuna s tem, seveda, zagotovo, da pač izhaja iz nečesa. Tudi v tej veliki krizi nas poskušajo zamotiti z nekim potrošništvom, ki je samo sebi
smisel in cilj, ki naj bi bil postal smisel tudi našega življenja. Skratka, da se mi identificiramo z nekimi pseudo vrednotami, ki nam jih ta družba spektakla, kot so jo definirali situacionisti, konstantno meče pod nos kot nek smisel življenja. Dejansko imamo pa potem, ko pa ti greš razmišljati čez, ne, pa da se malo vežem še na prvo vprašanje, potem pa pridemo, jaz tamo ne bi niti rekel paradoks, ampak perverzija pravzaprav. Veliko je govora, recimo, kaj je predstavniška demokracija, ne, torej imamo te izvoljene voditelje in tako naprej. Veliko govora o demokraciji tudi dan danes, recimo v priču vseh ostalih kriz, ki, ali pa dimenziji krize, ki se odvijajo okrog nas. Veliko je govora o demokraciji, o domnevnih državljanskih svoboščinah, o človekovih pravicah in tako nasplošno in tako naprej. Istočasno se pa dogaja to, da naši, poimenovani naši voditelji, sprejemajo načrte, kako pravzaprav korporacijam prepustiti čim več, oziroma jim dati čim več nadzora nad našo družbo. To so konkretno ti čezatlantski sporazumi, o katerih se več sploh ne govori in tako naprej. Živimo v, mislim, da je rekla to Spomenka Hribar nedavno v Dnevniku, pa se upravičujem, če se motim, ampak da če bodo šle stvari tako naprej, ne, bomo mi živeli v neki ameriško-evropski diktaturi. Ne. Pravzaprav bi jaz to popravil, niti ne nadgradil, ampak popravil, mi v tej diktaturi že živimo. Absolutno že živimo. Imamo, tudi, jaz nisem mlad, sem relativno mlad, ki ima 36 let, ampak že moja generacija opaža, najina, da smo pravzaprav oropani neke prihodnosti. Da nam, moraš ti biti postavljen, da si ti postavljen v nek položaj, ko moraš biti srečen, če imaš pogodbo za 6 mesecev in tako naprej. Enostavno ne veš, kakšna bo prihodnost. Jaz vem, da če danes sindikalni boj imenujem arhaizem, oziroma sindikate kot arhaične, na nek način to zagotovo drži. Ne. Vem, da za najino generacijo in vse, ki sledijo, in to je ta point, to je to bistvo, ne, bodo pa pokojnina, arhaizem in tako naprej. Skratka, enostavno zgubljamo tla pod nogami in neko prihodnost. Ne? In to je to, kar bo vodilo, jaz sem prepričan, v neke neizbežne, v neko neizbežno radikalizacijo v tej družbi. No? In knjiga ni, da se jo razumeti na različne načine in kritiki jo bodo razumeli kot nek priročnik, kako ne se te stvari delajo, ampak je v bistvu različen scenarij, kako to bo potekalo, ker enostavno bom prekinil, ker bi se enostavno ponavljal. Je še veliko za dodati, ampak da ne bi preveč govoril. Stvarnost je napravila, da beremo katekizem doktrine nacionalne varnosti v okovih kolektivnega strahu v demokraciji, no, ki jo rešetata zmedenost in negotovost, vojaška industrija raste. Vojaški proračun, ki ga svilnati na dih prekrsti v proračun za obrambo, kot vemo, se redi. Kako bi bil videti ti izlet v družbeno revolucijo, ki bi seznama obvezne literature črtala katekizem doktrine nacionalne varnosti? To je zelo dobro vprašanje. Gre iskati odgovor, recimo že v samem preletu, bom to vzel za izhodišče, preletu tega, kar se dogaja dan danes. Knjiga je začela nastajati leta nazaj. Vmes sem tudi prekinil pisanje, tako da knjiga nima zadnjih, recimo, niso vključeni vanje zadnjih pretresi, ki tresejo temelje te naše družbe, torej evropske družbe, kot je begunska kriza, kot je skokovit porast skrajne desnice in da seveda tudi tu lahko govorimo o militarizaciji naše družbe. Neko ti povejo, pač pogledajte, ogroženi smo iz vseh strani. Moramo se odpovedati za začetek delu državljanskih svoboščin, človekovih pravic. Nikoli ne povejo pravzaprav, čemu se s tem odpovedujemo, to je človeško dostojanstvo. V zameno za neko domnevno varnost, ki je ta sistem ne more zagotoviti, ker jo producira. To nevarnost producira ta sistem, pod katerem mi živimo, tako da nam predlaga zdravilo proti samemu sebi, ki je strup, še več strupa. Ne? Ta militarizacija družbe bo nedvomno seveda privedla do
do še večjih konfliktov, ampak zakaj se pravzaprav dogaja? Kaj mi zdaj poslušamo? Moramo se odpovedati pač nekim zbožčinjem, tako naprej, moramo sprejeti to neko militarizacijo, ki se začne z nekimi žičnatimi ograjami. Te žičnate ograje bomo mi gledali preko sled tudi po Ljubljani, tako naprej, Brusel kot neka prestolnica Evrope. Če greste zdaj tja, imate te žičnate ograje in vojake in tako naprej. To so prizori, na katere naj bi se mi morali navaditi. Ne? In jih sprejeti, seveda. Zakaj to počnejo? To nam uvajajo, hočejo nas v to prepričati iz razloga, da pač, no, prvo razlog je, joj, moramo se obraniti pred nekimi nevidnimi sovražniki, torej nekimi teroristi in tako naprej. Ne? Ampak dejansko, jaz sem prepričan, da te elite nas navajajo na to, zaradi tega, ker se te elite dejansko bojijo nas. Ker pričakujejo, ker vedo, da če ima 1% prebivalstva v rokah, toliko kot 99% preostalega človeštva, in to ni neka moja izmišljotina, to so poročila Oxfama, ki se izplača prebrati, ne nazadnje tudi Svetovne banke, vedo, da bo nekje počilo in morajo zavarovati svoje interese. Nam bodo zmanjševali pravico do recimo demonstriranja, do izražanja mnenj in tako naprej, povečevali bodo pa varovanje privatne lastnine in vemo, komu to koristi, nam zagotovo ne. In kaj je bilo vprašanje? Težko je reči, pravzaprav ne moremo črtati ničesar, ne moremo predvideti pravzaprav ničesar, lahko nekako širše si predstavljamo, kako naj bi to izgledalo, pa zgodba, ki je pred nami in ki se bo sama odvila, se bo radikalno razlikovala od scenarija, more biti, o katerem jaz govorim v tej knjigi, bo pa seveda do nje v takšni ali drugačni obliki zagotovo prišlo. Spomnil si na politiko izključevanja, ko si govoril o begunski krizi. Prav s to politiko napadamo napadene njih, ki prihajajo iz dežel, v katerih so se tisoč in enkrat izkrcale zavojevalne, kolonialne čete in kaznovalne vojaške odprave kot veva. Tudi očetnjava ponižno prikimava globaliziranemu poniževanju. Gojiš še kakšna pričakovanja od bojda suverene republike Slovenije? Ali si dvignil roke? Slovenija pravzaprav ni suverena država. To ni nojno kritika te države. To je dejstvo. To je dejstvo, da, to je absolutno dejstvo. Še predvsem zato, ker je majhna, zelo majhna, mlada in negotova članica tega evropskega kluba. Mi smo se neke svoje suverenosti odpovedali in imamo, to ni beseda, ki bi jaz prvič uporabil sem jo že v mladini, recimo, ko sem pisal pred tem radio študent, mi nimamo nekih svojih političnih voditelj, ampak imamo na nek način bruseljske lakaje, pa tudi to ni kritika, ampak je pač dejstvo, ki se ga da razumeti, kako se ga da. Pravzaprav je zelo enostavno, tako kot je tudi eksplicitno. Ne gojim pravzaprav nekih, sem pesimist, ampak nisem se rodil kot pesimist in tudi v nekih mladih letih nisem bil pesimist, večemu sem bil idealist. Ampak ko ti nekako, ko potuješ po svetu, tudi ta bližnji vzhod, pa tudi drugene, imaš priložnost svojo družbo obravnavati skozi vidik drugih družb, tako ponavadi še najbolje spoznaš svojo družbo. Ne? In ko vidiš pravzaprav, kako je ta Slovenija vpeta v neke širše mednarodne procese, ki jih ne more nadzirati, lahko jim prikimava, lahko se pa odloči za neko neutralno, stoično držo. Slovenija se je žal odločila za prvo. Vidiš, da enostavno sledimo nekim velikim v slepo ulico. S tem, da zdaj nismo niti na čelu kolone, ampak smo že odrinjeni nekam na rob. Mi bomo, če rečem, pogovorno fasali posledice, ne da bi pravzaprav tukaj nosili neko veliko odgovornost za razmere v svetu, če govorimo globalizirano, ali pač na stari celini. Ne? In tukaj gre za večplastne probleme, gre za probleme, kako se ta družba odziva na porast skrajne desnice, kako ji pritrjuje, kako ji prikimava, kako ji dopušča in tlakuje to pot naprej. Ne? In vemo iz zgodovinskih izkušenj, kam to vodi. Dejansko vemo. In enostavno je
smo malo mislili, da zberem, da bom poskušal biti čim bolj koncizen. In vidimo, recimo, ja, da, še to sem hotel dodati, namreč imamo skratka cel kup globalnih problemov, za katere nosimo neko delno odgovornost tudi mi, v obliki ne samo tega, da smo del NATO, ampak da smo tudi dejansko res podprli neke nelegalne invazije, recimo na Irak 2003 in tako naprej. In zagotovo bomo dobili, tudi, že dobivamo posledice tega. Ne? Torej ta begunska kriza, to bo imelo neke vplive tudi na nas, ne? Takšne in drugačne. Ampak tudi to, ne, da nam lahko prodajajo te neoliberalne, da nam lahko prodajajo strop, ne, pač za zdravilo, to neko neoliberalno logiko izkoriščevalno, da imamo mi ljudi v naši vladi, katerikoli vladi, nima veze, sploh neč pomembno, kdo je ministr, torej, prvi minister, da pač izdajajo nas, naše generacije, ne neko slovenski narod, ampak mlade generacije, da jih obsojajo na neko negotovost, ki se bo odražila v različnih stopnjah revščine in poniževanja in družbene izključenosti, ne? Zato, da lahko v Bruslju ali kjerkoli že prikimavajo razno raznim sporazumom, kot je TTIP in tako naprej. Skratka, nekdo bo zelo obogatel na naš račun. To se že dogaja, to se bo dogajalo še naprej in kar bo sledilo, bo pa sledilo. Ne? In potem bodo seveda vsi presenečeni, vsi bodo zaritli o zgroženosti, tako kot so bili marsikateri politiki vpričo slovenskih ustaj in bodo govorili o ekstremistih, levičarskih in takšnih in drugačnih in o vsem možnem, samo zato, da ne bi videli pravzaprav, da so bili oni, njihove politike in njihovo kimanje in njihovo priklanjanje, pravzaprav skupni generator vsega tega, kar se bo še zgodilo. Ker premisa te knjige implicira obliko revolucije, pa imenujva to tako, da se daj vprašam. Postrevolucionarne ideje se utegnejo spriditi, zelo mehko rečeno, nič kolikokrat so se, neredko dozorijo nacionalizem ali demokracijo, kot smo jo spoznali, spocekano in paradoksalno. Predstavniška demokracija je čisti paradoks namreč. Kaj britko voli junake romana Sence ne gorijo, morda brodolom poskusov izgradnje na solidarnost, to je solidarnost in temeljenih družb. So res tako naivni, bi prhnila cinična pošast. Kakšno družbeno stvarnost mislijo Tiara, Adriana, Lukas in ostali? Glede na to, da so oni so zavezani pač situacionistični internacionali, to je bila avantgardna skupina, ki je zelo dobro razložena v knjigi, pa ne bom zdaj jo opisoval, ampak tako v enem stavku, mogoče dveh, gre za avantgardno skupino, ki je bila najbolj aktivna v 60-ih letih, sedež je imela v Parizu in je bistveno pripomogla tudi, oziroma je pripomogla k revolucionarnemu letu 1968. Oni na začetku, ti junaki te knjige, tako imenovani, težko jim reči junaki, ampak vendarle na nek način, sledijo te logiki. Zdaj, želijo si zrušenje tega kapitalističnega sistema, sam avtor se pa niti ne ukvarja s tem pravzaprav, kaj naj bi po temu, po padcu tega kapitalističnega sistema sledilo. Oni sledijo samo tej logiki situacionistov, ki je zapisana v enem izmed njihovih citatov in ta citat je ne bojimo se ruševin, ker to, kar imamo, je kletka mrtvega časa, v kateri je vsak dan enak prejšnjemu, mogoče samo s to razliko, da je vsak dan slabši od prejšnjemu, mogoče samo to. Oni si samo želijo, da ta družba izgine. Eden od takšnih citatov situacionističnih je, oziroma citatov situacionistov je tudi ta, vse zasluge in pridobitve te družbe so stektali in ugotovili, da so praktično brez teže. Njeno prebivalstvo je pa razdeljeno na dve polovici in ena polovica si želi, da ta družba izgine. Če to prenesemo v današnji čas, skratka 99% ljudi bi si moralo na nek način, da ta družba, kakršna je dan danes, da živimo v nekem globalnem kastnem sistemu, da izgine. Kaj pride zatem, je pa zelo dobro vprašanje in ti junaki se s tem pravzaprav niti ne ukvarjajo. To, kar njih vodi v to, da pač strmoglavijo ta izkoriščevalski sistem,
sta pravzaprav jeza in nek obup, ampak pomanjkanje upanja, da bo kadarkoli, kakorkoli boljše. Oni ciljajo na to, da je treba kaznovati te elite. Ne ubijajo nikogar, jaz moram to res prav poudariti, ne ubijajo nikogar, ampak napadajo izključno simbole družbene represije, kot so pač izkoriščevalska podjetja, bančne ustanove, oziroma finančne ustanove in tako naprej. Gre pa seveda za to, da ljudem, ki so si nakradli denar na račun nepreglednih množic delavcev, študentov, potrošnikov in tako naprej, uničijo. To je njihovo osnovno vodilo. Nimam odgovora na to vprašanje tudi, ne še, tudi zato, mislim, ne da ga nimam, razmišljam o tem, ampak mogoče treba poudariti na tej točki, da je to prvi del. Pišem že drugi del, zgotov ni zaključen roman, in v drugem delu bodo morda iskali tudi odgovore na ta vprašanja. Ali jih bodo našli ali ne, jaz vem, ampak to izdati ne morem. Je pričakovati, da bo kateri od kaj pa da dobronamernih bralcev tvojo osebo obdolžil ali pa kar naravnost obsodil hujskaštva in romanu oponesel, kako da spodbuja krvoločnost rdečega terorja, zarote anarhistične internacionale, ki jo ima zanetiti razredno vojno, prepovedati osebno lastnino v imenu proletarskega boja, uvesti levičarsko strahovlado. Kaj boš tedaj odvrnil? Absolutno, jaz pričakujem te napade. Jaz sem tarča nekih napadov, že odkar je prišla lansko leto moja oddaja ven, torej koalicija sovraštva, že od takrat so ugotovili nekateri politični krogi v tej državi, da sem jaz ekstremist. Anarho-islamski ekstremist, tam je zelo všeč, pa komunist, ki podpira islam, pa tako ste iskate. Ja, zagotovo pričakujem, da bo kdo te desničarjev prijel to knjigo v roke in bo rekel, ok, tip je napisal priročnik za urbano gverilo. Po isti logiki bi mi lahko nek levičarski ekstremist, recimo tako, očital, pa dobro, vnaprej si razkril naše metode delovanja in načrte, tudi prav. Karkoli bo rečeno, bo z moje strani obravnavano z nasmeškom, pa ne ponižujočim, ampak z iskrenim nekim nasmeškom, hvala za komplimente in eni in drugi. Ampak knjiga je v osnovi scenarij. Da se jo razumeti tako in drugače in marsikdo jo bo razumel tako in drugače. Ne? Da bi pa nekdo to knjigo prijel v roke in rekel, o, priročnik, ok, tako se delajo te stvari, tudi prav, ampak mislim, te stvari so splošno dostopne na internetu. Jaz sem znanje za to knjigo, to, kar se tiče predvsem priročnika, te plati, oziroma te plasti, te dimenzije knjige, črpal iz knjige Fighting in the Streets, Manual for Urban Guerrilla Warfare, ki jo je mogoče kupiti na Amazon. To in številne druge, skratka. Recimo, nihče ni filma The Fight Club označil za priročnik. Skratka, tega je ogromno odzuni. Jaz bi na te točki bi rad podaril eno stvar, o tem sem razmišljal prav danes, ko sem prihajal sem. Prihajajo časi, kako jaz vem, da enostavno prihajajo neke stvari, ki bodo vodile v neko radikalizacijo, ker se tudi na knjižnih policah pojavlja ta literatura. Imamo, evo, Russell Brand, Revolucija in tako naprej. Ena izmed knjig, ki bi jih jaz priporočil, da se priberajo, je izdala založba Sanje. Ne, delam reklamo v bistvu, ja. In številne druge knjige, opazite malo, kakšne knjige prihajajo na naše police. Skratka, so ljudje, ki razmišljajo in producirajo in pišejo. To znanje je že v obtoku. In to je to, kar je bilo tudi takrat na začetku 60-ih let, preden je kasneje, to se materializiralo in tudi drugače zaznamovalo neko obdobje skozi seveda družbeno radikalizacijo. Tako se te stvari začnejo. Jaz te knjige nisem napisal zato, ker bi hotel, da je razumljena kot priročnik ali pa da izzove neke stvari. Ne? Jaz sem to knjigo začel pisati leta 2004,
ker se mi je zdela ta situacionistična internacionala, ki sem jo takrat spoznal, tako fenomenalna stvar v teh nekih rosnih idealističnih letih, da sem želel z romanom obeležiti njihov obstoj in ga prenesti v današnji čas. To je 4 leta pred finančno krizo, gospodarsko finančno krizo. Jaz sem vmes to knjigo nehal pisati in sem jo pol začel na novo pisati, mislim, da leta 2009-2010, tako po zelo kapljicah je nastajala. K temu so me pa spodbudili številni posnetki, televizijski posnetki jokajočih delavk in delavcev. To ne govorim na pamet ali pa ne zlorabljam njihovih solz zdaj za to, ne bi nikoli. Ampak ko sem jih gledal in sem razmišljal, vi hodite zdaj iz teh tovarn in razno raznih industrijskih obratov in jočete, ne govorim to ponižujoče, ampak kako ste svoje življenja pustili v teh tovarnah in obratih in zdaj nimate več kaj. In dejansko povejo kameram to, kar kamere ljubijo in potem odkorakajo vsi od prvega do zadnjega, od prve do zadnje v pozabo. Nikoli več jih nismo videli nikjer. In potem, ko sem jih gledal, sem razmišljal, ono pa dobro, zakaj se ne uprete? V Franciji so recimo zaklenili neke direktorje, ugrabili delovci neke direktorje in tako naprej, znači niso naredili, ampak to se dogaja, v Španiji isto, zakaj se tle ne dogaja. Potem sem razmišljal, zato ker so zlomljeni, ker te po toliko in toliko desetletjih te zlomijo. To vidim jaz v novinarskih vodah, to vidim v medijih, skratka, vidiš pri svojih, ono rekovajih, ljudeh. Pa da, svojih, ono, zlomijo te, dokler na koncu nisi toliko strt in toliko ponižan, da pravzaprav ti ne ostane več nič. In ko sem razmišljal o teh stvarih, sem videl, da pravzaprav to delajo nam. Delajo vsem nam. Počasi nam puščajo kri. Dokler ne bomo toliko anemični, da enostavno ne bomo mogli več nič. In ko bodo z nami opravili, bodo prišli po naše otroke in njihove otroke in tako naprej. In to je, jaz mislim, da ne posplošujem, če o tem tako govorim. In mislim, da to je tisto, kar me je spodbudilo, da začnem razmišljati pravzaprav, dok je lahko te stvari grejo. Jaz sem se posvetil branju, preiskovanju tega rdečega terorja, tako imenovanega rdečega terorja v drugi polovici prejšnjega stoletja. Tako da, ko so me napadali te desničari, recimo, ja, ok, ukvarjaš se z desnim ekstremizmom, kaj pa levi ekstremisti, daj se boš pa z njimi začel ukvarjati, sem vsakomu od njih rekel, čaki, bo, prije tudi to in to je to. Tvoj romaniskvi prvorojenec. Čestitke, mimo grede, Erik, in najlepša hvala. Ker tu prisotni, zaupam, še nismo zlomljeni kositrni vojački, dame in gospode, pozovem, da se upletete z vprašanji za Erika Valenčiča. Beseda je vaša. Vse bi šli radi na ček, to so novinarski krogi, vem, jaz to so čustvujem, razumem. Smo že zlomljeni. Prej, ki se rekel, da ni protestov, ne? Ne, vse so, sam nimajo učinka. Ja, recimo proti ograji, ne? Da. Nismo kritični, ampak, le, bere se 100-200 ljudi, ne? Da. A, tudi to, del tega lomljenja. To je to, kar sem... Vsi smo jezni, ampak ne bomo. Ma ne, veš, to je ta stvar. Nekje, to se ne razumem prej na to potrošniško družbo, ne? Ker ta prvi dve poglavi ste v glavnem, predvsem drugo temu posvečeni, ne? Je nek citat, popustimo zdaj citat, nima veze, ampak je, veš kaj, problem v družbi bomo imeli, dokler bo figurativno, ali pa ne figurativno, pravzaprav, ampak tako nekako, če karikiram, ne, problem v družbi bomo imeli, dokler bo več ljudi stalo v vrsti za nov iPhone ali nekaj podobnega, kot pa, da bi prišlo ljudi demonstrirati pač na ulice zase, za svoje neke pravice in dostojanstvo. Ker, recimo, meni je povedal eden od znanih sindikalistov, Goran Lukić, mi je enkrat povedal, da pač imajo zelo velike probleme, ko delavcem, ko nagovarjajo delavcem, ne, kjerkoli. Ni zdaj nojno, ne se predstavljati nekega šivilskega obrata nekje, ne, kjerkoli. Ker ugotavljajo, da pač delavci pravzaprav niti svojih pravic ne poznajo. Ne vedo, kaj so delavske pravice, kaj pravzaprav je njihova pravica.
In veš, to res vidiš po vsotini, vidiš, kaj delajo, se pravi, delodajalci na različnih nivojih. Ne? In to je ta stvar. Mi niti, toliko smo že odtujeni pravzaprav od samih sebe, da niti ne vemo, kaj so pravzaprav naše pravice, oziroma, če ti veš neke pravice svoje, kakšne so možnosti nekega legalnega, sindikalnega in siceršnjega boja. Ne? In potem ti, veš, in to je pa bolj ta stvar, ne? To mi nadomeščamo kot družba s nekimi telefoni. Veš, imaš ljudi, ki se, in to je nekaj, kar res ne morem sprejeti, veš. Recimo, jaz hodim veliko po Bližnjem vzhodu, jaz poznam ogromno novinarki, novinarjev in aktivistov in aktivistov v državah, kjer, če si ti novinar in aktivist, izgineš, te ni, ali pa pridejo in ti pobijejo družino, jaz take ljudi res poznam in opravljajo svoje delo in se borijo za neko temeljno spoštovanje, ki človeku pride, mislim, tako družbene, ne zase, da nekako osmislijo ta svet in še kar v tem ustrajajo, čeprav postavljajo na kocko svoja življenja in življenja svojih bližnjih in potem priješ nazaj in vidiš, da se srečaš s svojimi kolegi, noben od njih potencialni revolucionarni um, ker so vsi prilepljeni na neke pametne telefone in se v glavnem pogovarjajo o tem, kako je nekdo neki tweetnil, neki zabegunce ali neki in kako potem joj me ti desničari napadajo in kaj, joj bo so vsi nesrečni, ovo, čaki malo, mislim resno, tako se bojo spreminjale stvari v družbi preko tipkovnic in jadikovanja, da ni dovolj ljudi ušečkalo, nek tvoj komentar, pa te preveč napadlo. Mislim, mi smo preveč odtujeni od stvarnosti, ki nas obkroža. Mi moramo osmisliti družbo, kakršna je. V tem pogledu, in morda bi moral prav ta stavk večkrat poudariti, ne samo, da je knjiga scenarij pravzaprav. Knjiga je, in to povem že takoj v uvodu, knjiga je pravzaprav opozorilo. Knjiga ni poziv na barikade, knjiga ni poziv, da se razstreli neka črna gradnja ali karkoli. Knjiga je opozorilo vsem skupaj pravzaprav, kam bodo te stvari, ki jih mi v družbi doživljamo, kam bodo vsi ti procesi privedli. In ko bo eksplodiralo, nekje bo, bodo množice ljudi zmedene, ker pač tega nihče ni tvitnil, ker urbana gverila pač to ne deluje. To je ta stvar. A se smem dovolj zaostriti tega vprašanja, ki bo malo provokativno, ne? Vprašanje, rekel si, da delavci se je izkazalo, se ne zaveda svojih pravic, jaz bom pa postavil izziv, da mislim, da se tudi intelektualci z novinarji ne postavljajo ključnih vprašanj. Komu Slovenija že vrsto let plačuje približno za, tudi je iz agencije za knjigo pa bo preverila približno 500-krat več denarja, kot kompletna avtorska scena, recimo knjige v Sloveniji dobi, a ne, ki se jih pa ves čas obeša, da so mehni vampirčki, ki pijejo kri v bogi državi. Kdo so, mislim, zakaj, to me zanima, zakaj se ne sprašuje intelektualci, novinarji, komu Slovenija že vrsto let plačuje 500-krat več denarja, kot ga namenja, recimo, pomembnemu, ključnemu segmentu kulture, ki je knjiga, kdo so te ljudje in zakaj so vse države, ki so pod zahodnim okrivom pravzaprav podobnih dolgovih in plačujejo gromozanske zneske, mislim, da obresti so približno milijardo na leto, kar je za kaj, en telekom pa pol, ne, na leto. Komu se to plačuje? Mene to zanima. To je zelo osnovno vprašanje. Ko pridem, se rodim, komu sem dolžen? Ok, zakaj? Kdo ste vi, gospod? To je to vprašanje, ki pravzaprav Karl Marx je temu posvetil zelo resno pozornost, knjiga Kapital je začetek sploh samozavedanja v zgodovini evropski, ne? To je predvsem zelo dobro dokumentirano delo, čist nač ideološko. In danes knjigo, ki se je priklelo, noben jo ni prebral, pa vsi vedo vse o njej. Ne? In zdaj bom rekel, to vprašanje neozavedenosti med delavci, ne? Bi jaz podvigil na raven neosveščenosti med intelektualci, ki pa so najbolj izobraženi, najbolj imajo predpostavke, da bi lahko razumeli informacije in jih potem tudi naprej. Tukaj je ful dober citat. Tega si ne predstavljam spremembe in resnične revolucije, dokler tega zavedanja v družbi ne bo. Ne? Absolutno, absolutno. In to je to, včasih so recimo, to je to, kar danes recimo ni
nimamo niti več, včasih so vsaj univerze veljale za neke valilnice potencijalnih, neke potencijalne radikalne miselnosti in tako naprej. Skratka, danes so to, vemo, neke tovarne, namenjene množični proizvodi družbeno koristnih orodij, tako imenovanih dobrih državljanov, nezmožnih razmišljanja s svojo glavo in obsojenih na dosmrtno ječo malomeščanske poprečnosti, to je res. In v to spadajo, seveda spadajo vsi ti profesorski, bomo rekli, tam v lobi in tako naprej. Raoul Vanegem, eden izmed te profesore, oziroma te akademske in intelektualne kroge, so prekleli že leta 67 situacionisti. V njihovem imenu misle s Raoul Vanegem, ga tudi citiram tukaj notri, ne, ki je tam pač intelektualcem in potentnim z takšnega drugačnega vidika razložil, da pač citat gre tako točno, moral sem se ga spomniti. Ko bo počilo, vas bomo postavili v prve vrste na barikade, pa da vidimo, če lahko napredujemo prek vašega izkoriščanja ali prek vaših trup. To je to. Ker na koncu bo treba pač ono dejansko stvari pripelja do te točke, da ne bo več časa za razmišljati ono, kako ćemo zdaj mi to, kako teorijo potrebujemo, da razumemo pač stvari v tej družbi, ali se kaj. Kaj, kako, na koliko načinov se da še povedati in s koliko knjigami, zgodovinskimi in siceršnjimi se da povedati, da smo mi res brutalno izkoriščeni in tako naprej. Polemizirati o teh stvarih na neki točki se ne splača več. Oziroma, kot je rekla Ulrike Meinhof, ne, pa ne citiram, ker bi mi bila všeč, Bader Meinhof ni bila to dobra neka ekipa, ampak je pa rekla en dober stavk, ne, vsi se pogovarjajo o vremenu, mi se ne. Dolo se zelo radikalno sem ja citiral. To bom plačal, to bude Twitter. Ampak dobro, nema veze na Twitter. A ja, sem še tako, jaz v torek odhajam, če bi mogoče koga tukaj zanimalo, kakšno medijsko hišo za kakšen morda intervju ali pa karkoli, jaz sem seveda ne volil, bom dal svojo telefonsko številko in vse. Moram povedati pa sem to, da v torek odhajam, letim v Irak in potem v Sirijo in Turčijo in prijem nazaj šele 8. januarja. Tako da, če se to ne bo zgodilo do ponedeljka, da bi se dobili, mi da so že zmenjeno knjih, Luka, prosti, bomo morali to januarje recimo. Grem pa dol snemati dokumentarni film v sodelovanju s produkcijsko hišo Stara Gara o kristjanih, nad katerimi se pač dogaja genocid predvsem v Siriji in Iraku in mi spet o tem ne vemo nič. Tako da smo uspeli celo pridobiti sredstva filmskega sklada, nek kapital, začetni kapital, da pač lahko začnemo delati ta projekt. Prav gotovo ne bova pozabila omeniti eksplozivne izmenjave, ki se napoveduje za to nedeljo, 13. decembra ob 20. uri, ko bo tvoj sogovornik Miha Šalihar. Zaenkrat še kar predvidevamo, da v hiši sanjajočih knjig, a v sled vse večjega zanimanja utegnemo iskati malo širši krom, za več glav pač. A čeprav tukaj bi bilo super, koliko gre 70 ljudi? To smo se lepo slišali. Ker že kar sem videla, da tako bom tako kot se pogovarjali, mislim, jaz poznam 10 ljudi, ki mislim. S 20, pa se mislim, da ne prekrižujo. Bomo ta logistični zaplet reševali, bomo rešili, onaj, ko bomo reševali, bomo že nekako. Erik, najlepša hvala, prisrčna hvala tudi vam. Kako sklenemo? Z revolucionarnim uskrikom? Bomo to nedeljo v nekem kozarčku vina, ampak ne, bo čisto dovolj napoved, to s Šaleharjem, to bo izjemno dobro. Mi smo spogovarjali, koga bi imeli, recimo od kakšnega od starejših, recimo eminentnih imen, ampak Miha Šalihar, ki je sam po sebi seveda eminentno ime, in sva tudi dobra kolega, zato ker sva začetna predstavnika ali pa predstavnika neke začetne generacije, ki je začela izgubljati upanje v prihodnost.
Mislim, da bo pogovor že z te točke kar v redu. Se ga oba dva veseliva oziroma vse skupaj. Torej, hvala, da ste prišli. S pogumom in absolutnim umankanjem malodušja, nasnidanje v kratkem. Hvala lepa, srečno. Hvala.